Pred nami je že četrta mednarodna enodnevna kolesarska dirka za veliko nagrado Adriamobil. Kakšna bo trasa? Trasa bo kar težka, zelo zanimiva, 183,8 km čaka kolesarje. Najprej v štart pred Adriamobil ob 12.30 uri, potem pa preko Dolenjskih Toplic pa torna v Belo krajino, nazaj čez Vahto in potem dva kroga po trasi Novo mesto, Maharovec, Rateš, Suhadol, Gabrje, Dolž in nazaj v Novo mesto. Drugače kot lansko leto ali pa vse zadnjih 25-30 let so imele nomeške dirke cilj na glavnem trgu, zdaj pa bo to nazaj dlovi cesti. Letošnja dirka bo še bolj konkurenčna in pestra od lanske. Zakaj? Ja, imamo maksimalno število prijavljenih ekip, nekaj smo jih mogli tudi zavrniti, ker nam Mednarodna zveza dovoljuje maksimalno 175 kolesarjev zaradi varnosti in širine ceste in imamo iz 23 različnih držav tekmovalce. Nekaj med njimi je res eksotov, ki bojo prvič spoh prišli v Slovenijo. Največ tekmovalcev pa prihaja iz Avstrije, potem sledijo Slovenija in pa Italija. Po čem se še letošnja dirka razlikuje od preteklih, razen, ne vem, recimo tega cilja? Ja, cilj je drugačen in pa zaključena dva kroga po Novem mestu so drugačna. Vozi se čez Bršlin pa do Rondoja, Sitola in pa do Krke in pa nazaj. In pa cilj na Zajdlovi cesti, tako kot smo dejali že prej. Tradicionalno šmoren ostaja isti? To gre za veliko noč nedeljo, se pravi, bo tudi šunka, hren in pa seveda šmoren za otroke in pa velikonočni zajčki. Bo še kakšen spremljevalni program dirke? Pripravili smo spremljevalne dirke za najmlajše, predšolske otroke, šolarje, potem tiste z licenco, imamo nekaj drugih aktivnosti, vse se bo pa to dogajalo pred športno dvorano Marof, preden pridejo kolesari nazaj v Novo mesto. Ja, je pa verjetno ta dirka generalka pred tisto, ta glavno junijsko kolesarsko dirko po Sloveniji. Je že kakšen namig za takrat? Priprave na dirko so v teku in dirka sigurno bo, se pravi 13. do 17. junija. O trasi natančno pa kaj se bo dogajalo bomo čez kakšen mesec. Ne bi pa rekel, da je to, bom rekel, generalka, čeprav cilj zadnje etape bo tudi na tem mestu. To že lahko danes povemo, ker je nomeški glavni trg v prenovi. Hvala lepa. Lep pozdrav vsem prisotnim. Hvala za to, da ste že drugič v tem letu na naši novinarski konferenci in odgovor Ivanki. Sponzori ostajajo zvesti sponzori, tradicionalno zvesti sponzori kolesarskemu klubu, ki jih vedno v enem šopku tudi zapišemo, oglašujemo in smo ponosni, da nam zaupajo in da udejanjamo tudi njihova pričakovanja. Tako da, kar se tiče sponzorjev, ostajajo isti kot leta do sedaj. In dovolite mi, da morda še par besed o veliki nagradi Adriamobil. Kolesarski klub, tako kot so že moji predhodniki omenili, se pojavlja v tej dirki kot z dvojno vlogo. In sicer ena je ta športna, o kateri govorimo, da je naš primarni core business, in o katerem področju sem govorila na predstavitvi kolesarske ekipe na zadnji novinarski konferenci. Tukaj bi dodala samo to, da zagotovo je letošnja ekipa, tako kot leta nazaj, močna ekipa, ki ima na eni strani izkušene kolesarje, prave adriaše, prave dolence, že ne glede na to, da je njihovo okolje širše in na drugi strani domačine, mlade, tudi izkušene, na katere, ki so se vrnili v naš klub, tako da imamo, bom rekla, kombinacijo mladosti, zagnanosti, nepredvidljivosti, kar je Jani prej omenil in na drugi strani res veliko modrosti in izkušenj in seveda tudi rezultatov. Ob tem bi poudarila še enkrat, želimo, da razvijamo zmagovalno miselnost.
Pravijo, da je veliko v glavi in zagotovo to glavo želimo zmotivirati na tak način, da bodo dali vse od sebe in da se bodo kosali z vsemi ekipami sveta. Drug del je ta organizacijski vidik, ki postaja v klubu zelo pomemben. Jaz verjamem, da nam to priznate vi, tudi konkurenca, da rečem mednarodna, priznava, da je kolesarski klub odličen organizator dirk in dirka za veliko nagrado Adrie ima dva simbola. En simbol zagotovo poklon generalnemu sponzorju, tradicionalno zvestemu z željo in napovedjo, da bo tako ostalo tudi v prihodnje. In drugi vidik, ki ga dajemo skozi to enodnevno klasiko, dolensko ali nacionalno slovenskemu prostoru, seveda s to organizacijo organiziramo dirko, kjer se kalijo mladi iz našega okolja širšega, ne samo regijskega, dolenskega, ampak tudi slovenskega. Tako da dirka dobiva na ugledu, na prepoznavnosti, nas veseli in to, kar je Bogdan rekel, so sladke skrbi, da vendarle je treba čakati v vrsti in biti pravočasno v vrsti, da se lahko uvrstiš kot tekmovalna ekipa na kolesarsko dirko za veliko nagrado Adrie. V zaključku morda še, jaz osebno nimam rada besede ne. Zato verjamem, da bomo vse naredili tako, kot se od nas pričakuje in da ne bo ničesar, kar je nesrečnega, ampak da bo samo srečnega in bi želela, da zmagajo najboljši in da med temi zmagovalci smo v prvi osebi množine, tudi kolesarski klub Adria Mobil. Želim boj, pravi športni boj, sam sabo. Vsak kolesar tekmuje najprej sam sabo in seveda z ekipo v ekipi in seveda tudi z drugimi in te čudovite nagrade oziroma situle naj ostanejo doma, tudi če jih poznamo. Res želim srečno in zahvalo mojim kolegom v klubu in širši ekipi, ki v organizacijo res utke in da maksimalno, kar pač zmoremo.